Po razburljivi zmagi in kratki noči so krkaši tako že romali v mestno hišo. Zdaj to že kaže v bistvu, da smo v zadnjih časih najmočnejša ekipa v Sloveniji, na kar sem je zelo ponosen in upam, da bo šlo tako tudi naprej. Še zmer ne morem verjeti, da smo osvojili 30 zapored, v bistvu zame drugič, kaj ne rečem, lepe zadnje tri sezone nasploh v novomeškem klubu Krka. Košarkarski klub Krka je po številu lovorik sicer drugo najuspešnejše slovensko košarkarsko moštvo, takoj za letošnjimi poraženci v finalu. Ja, jaz mislim, da osvojitev državnega prvaka v nekem klubu, da je to izjemen dosežek in Novo mesto promovirajo tako v naši državi, kot tudi v tujini. Rabimo zmagovalce, rabimo junake, ki nam pokažejo, da se z dobrim delom, z visoko postavljenimi cilji da ogromno doseči. In kjer je volja, je tudi pot, to so naši igralci pokazali včeraj. Uradni sprejem za navijače pa bo jutri ob 17. uri pred športno dvorano Marof.